Zombie Apocalypse. Živjo, živjo, dragi moji, evo, spet smo nazaj, GTA 5 online, tako kot zmeri. Prvo kot prvo moram se vam zahvaliti za subscribe, za lajke, res, ej, legende, hvala, ko me podpirate. Še posebna zahvala pa Ritarju, ej, Ritar, res, legenda si od legende, ko sem gledal ta tvoj video, sam seb, sem se nasmejal do sos, res, fantastičen, ful ti hvala, če imaš daj čas, pa bi lahko kakšno skup odbila, odigrala. Sam edine ena stvar bi pa mečken, da se me zgora znam primerjal, taj pa dobro. Bolj bi se lahko jaz primerjal s tabo, kar se tiče podobnosti. Ker jaz nimam brk, imam brado, tako kot ti, edin las ima pa malo več. Sam. E, res, ful si legenda, ful si car, kot kaj ne drugega rečem, gremo špilat in to je to. A ja, dajte vi povedati, a sem podoben ali ne, pa daj me pa že res malo zanima. Ok, dajmo zdaj jeti da rest kakšno misijo ali pa kaj tazga. Rabimo darček, darček rabim, paramo za blok hišo, isto ko lahko izdelamo. Evo la. Avto je kle, pa piči Miki. Za kurble je hodiča. Okidoki. Zdaj pa pogledajmo mi tole, kva bi lahko danes kaj spolali. Tole smo tole, pa je tole MZ. Pojmo na MZ, evo, se dobimo na MZ-ju. No, evo, pa smo kle. Mater vola. A ja. Pa, Ritar, prosim, kaj nisem vedel, kdo si. Alo, pa pokal, ali pa nekaj bo, no. Prijeten, da je pokal, tako kot zmeri. Ma, torka, evo, enter, tu. E, enter, e, osem. Evo nas, začel se je. Zdaj pa vidimo, ko imamo, ko imamo za zbluzit. Ti moj kuretelj, klele, evo, dajmo. Tako svoj kuretelj. Zakaj moj ne... Lega kurca, hudičoga. Moj stovku avto je pem ti na nole. Tam piče, evo se dobimo na pikici. Evo la, pater vola, dela bo pa treba enega razpotegant. Pa ne enega, malo več. Dobro, nima veze, to smo mi... Dovajen že, ne? Okej. Okay. Hele, no, zad bomo šli takole lepo ven. Ne, trobat, pezdarja, še se je sprašal. Ko, zdaj pa sam razkopat. Sam bo pol pezdarja, ne. Kaj, taj že šumali, ne? Taj tudi šu. To je bolj natančno to točno. Madonna. Kje se da je ren? Boš ti, ja, hodiča. Afne gudzo, daj. Daj ga, kurca, pizda ti. Čorova. Učakal s tem jajcem. A, pa smo naredili drek. Dobre, gremo razkopat drugi del. Prvo rundo so nas ubili kot cucke. Tako, vidiš. No, končno je začel z glavo delati. Ne mene, kreten. Mater je pak. No, tako, ja. Ne boš, počas pamet pršut. Ne razkopajte to že, Madonna, no. No, tako, če eden se nek misirje, kva se ti zvijaš, klele podlič? Potovo, crknu, crknu. Dej, vzem tale avion, pa sem bejš, ali kva? Pa voda. Tele jajce vzem.
Tako, vse to je že vse prštiman. Samo delam sem razlepil, ka kanta sem razlepil. Ajde, dej, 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 dej. Ah, voda, ne more več. Caj, nič, jel, konec, smo že v zrak. To je to, to je to, fanti moji dragi. Evo, jaz sem rešil pica, je prav na hitrca. Al pa se bo ubil, neki bo na tem. Dobar, dobar, jaz sem to najjači pilot, klele. Več problem bo pristat, ne. To je največ problem. Pa se sem že zbežal, policajan smo že zbežali, upam, da so drugi indijanci tudi. Evo, pristanemo. Jebeti, o, kva sem raztrešil zdaj, ej. Jaz sem pa raztrešil. Ali pa ne, ma kaj še raztrešil, lej to! Lej to, profičaj! Lej to, lej ti to, samo poglej si ti to. Pristanek! Kje se goni? Malo po moj avtočku zavam pa pičimo, veš. Tole je pa bilo zdajle. Guni kreten iz 100% za avto, pa nekaj mi vzletaš, proklet kreten. Vatarej, veš ti jajc ven. Evo, jaz sem rešen. Zdaj pa kao, kot se mi zgodil. Tale te liši mi všeč. Odpri. Prijatelj, še se ga ni, lej. Se ga ni. Dobro, pa pa nič ne. Zdaj ćeš šel na pauze, ne. Ima zamenjave in evo. Poj pa to to. Kva zdaj guni ščurki delajo, še kar pa žijo, ali kva zdaj delajo, no? 100% pa žijo še, ne? Ker ne znajo, je to en klinčev avion, pa lepo, veselo vzrek, ne? Pa čist enostavna misija. Aha. Valjda, ja, počakaj bo treba. Se bojo zbežali, se bojo zbežali. Boje zbežal. Zdaj se bo mogoče še moj sin pridružil počas. Mislim, da je že kar čas. In misija je narejena končno, Madonna. Madonna Santa. Evo. No, evo, nekaj denara smo dobili. Ne vem, za kva me je vrgal zdaj v moj stanovanje, ampak nima veze. Nekaj denara je. Gremo v garažo. Zdaj vidimo, kva mo zdaj razpacal. Zdaj še ta izraven. Dan. Evo ga, taj kot je mojega. Tako da... Naredila spet eno misijo, ali pa dve, ne. Lahko greva zavrtiti kazino. Kazino, da greva probat, no pejt, se dobiva poj par kazinojev? Ja, sam men moraš enot prijeti. No, tep ne enot pride, jem sem pa decaj do kazinoja zapelil, tako da, evo, fantje moje dragi in dekleta, se dobimo par kazinojčku. No, evo, zdaj smo pa v kazinojčku. Mislim, da me taj že čaka tamle. Ja, te. Evo, taj, ko me že čaka. Dan, za tabo. Mene se prepozna z veri kratvanom. Ha, ha, ha. Ananasko. Evo. To bo prvo zavrtil vse, jaz ne vem, ali že lahko zavrtim, ali ne? Ne, jaz še ne moram. Ja, lahko, ja. Lahko. Ok, da ti, da ti. A jaz probam najprej. Ja, te probi ti tvoj lak. Ok, hajde, da probamo. Želite mi veliko sreče. Prav veliko ne, ampak na zadnje je bila majca, tako kot pred zadnjič in... Udar sem pa za en drek zelo... To bo avto! Lega! Ne! Bo pa dar! Kva bo? Ne, popusta še slabš sem dobil! Jeeeee, zabije kaldis. Dobre je, no daj pa pogledamo, kva je tajko dobil. Kam pa zdaj? Pa zdaj na full zavrtev. No daj, 3, 4... Daj! Avto!
Avto, avto. Neki bo, neki bo in to avto. Ti ima sreče, ti ima sreče, zveri. Bravo, bravo, bravo. Supi, evo. Tole spremeni tudi dnar. Tako je dnar. Jaz grem tudi rečem, ok, bonusa dala. Visitor bonus, hvala lepa, seveda. No, jaz pa že spremeniti. Visitor bonus bom takoj pretopil nazaj. Evo ga, cek. Just a moment. Just a moment, prav teta, evo, odzunite, počakam. In se bova zmanila, kaj bova zrihtela, jaz tudi, evo. A ja, jaz moram iti v garažo. Dobro, jaz smo tukaj pred kazinom. Kle desno od vhoda. Evo, la. Aja, ok, videl. Veste, kva sem še spomnil, čaki. Jaz mislim, da lahko kupim že tist blok. Za hejste dela, čakajte. Tole jaz gremo pa. Jaz sem kjer to je. Ok. Gremo tole. Pa gremo tole, meni se zdi. Tole. Pa mislim, da... Čaki. Čaki, ti mene mal. Pa bom imela isto hišo. Aha, mislim, da je tale, update interior, ja? Takle črn. Ame. Ja. Dara dost. Ajde, a kupmo. A smo to že kupili, ali pa? Oči, kjera in tipka kupol. Je CTRL? Oči, kjera tipka je CTRL? Kontrol. CTRG ti piše na tvoji tipkovnici, levo, CTRG, spodaj. CTRG, evo. Ok, to je bil pa tudi na zadnje problem, da nisem mogel iti iz garaža, ker nisem vedel pa CTRL. Ej, zdajle pa, a gremo pogledat tale moj blok, ej. Kje si ti? Čak, te bom jaz pripelil, prič. Vse imam že, lej, imam že, kle. Evo, pa za mano pel. Vse ima v isti blok drgaj. Ajde, pa dej, kdo bo hitrejš tam? Čak, pejt sem. Sam da si označam. Znaci, pa na 3-4 pičeva, da vidimo, kdo je boljši driver. Evo ti. Ok, 3-4, zdaj. Dobre, pospeške, ima mečkem boljše, ker ima predelen avto, ampak to še ne pomeni velik. Ajmen. Dobre, on se je zagonil tudi. Pa brez prerivanja. Prost. Ti se preriva. Ja, ne, ni bilo, zanelaš. Oh. Mater, vola, bulc. Ne mi zdaj telefon, kele. Shit. Dobre. Falil je z voz. Dobre, manga. Si se ja. Skor zvrnil, tako da prav velika razlika, ne, da je problem. Ga imam trejši avto, to je problem zdaj. Beš, lej pa še kreten se mi zav... Jebem ti blesa, oho! Prklemal z... Butel, lej ga, kurca, beh. No, to niste slišali? Lepo. Še mal pa smo pri mojemu bloki. Me prav zanima, kva sem kupil, ej. Me prav zanima, kva sem za eno... zadevo kupil. Če boš pokadil, bo tvoj ekran čist drugačen. Bom pokadil spet. Viš, da tvoj fotel na kadive, že en cajt ne. Shit, izvoz sem falil, on pa tudi. Yes! Zmagamo, ne, ne bo. Pa daj že, čist bliz, tole bo za nas, tole bo. Zelo na knabo tole šlo. Tišiva. Olej ti, ta blok, evo. Zmaga je bila moja. Dvakrat sem palil. Lej to, kjer blok sem kupil, ej ga, ta star. Ja. Lej pa da idemo. Pet v garažo. Sej, zdajle sem se, veš da... Evo, sem že v garaži. Lej te to garažo. Prazna, čist. Prazna, čist. A jaz imam to slučajno delavnico, kle, kaj je to? A lahko jaz? To lahko avte predstavljaš. Predelavam ali kako?
Predstavljaš. A ja, sam predstavljaš, škoda, jaz sem mislil, da je vloga predelal, kaj? Ja, lahko pa tudi televizijo gledaš, jaz gledam glihar, ne vem. Čaki, zdajle pa, čaki, zdajle gremo v... ...noter. Evo ga, pazi, zdaj, ti, to. Gledaj to, luks. Luksus. Mater vola je. Ko že pred na avto predstavljaš? Ne vem, prvič imam tole. Nimam pojma, čak. Lepo, ne pa prej tist. Alo, če kdo slučaj ne ve, ne mi prosim piše, kako bi jaz lahko zdaj ta stare bajte prodal, ali sem že mogoče to prodal, pa sploh nisem vedel. Zdaj pa poglejmo, klele, koja se kle skriva. Klele imam kar ene monitore pa računalnik. Kva imam jaz ene robe? To je soba za hejst. Yes, soba za hejst imamo. To. Kva pa je kle na drug stran? Lej to, spalenco z razgledom na satelitsko. Tamle. Imamo kaj oblek, čak malo, kukar sem jaz že zadeval enih oblek, tamle na. Ko pa vidim, ko imam pod oblek. Aha, tam mi všeč. Ja. Jaaa. Kaj je zdaj ga usrov, mater? Zdaj mi ti men tole helmet spukaš, če imam kaj. Mam, lej ga, carja, no. To. Masko imamo kakšno? Kaj mi je še bolj všeč? Dober sem, daj sem pa ta prav, Mason. Ok, kva pa je klele? Lej si ti to. Razkošena fertik. A gremo mi zdaj probati tale hejst? Dajmo mi zdaj probati, kako se to sploh naredi za tale hejst. Evo, jaz to še nikol nisem. Torej, kako se to naredi? Grem verjetno do... Do. Klele v tole sobo. Kju. Pritisnem ali kva. Kaj? Rank 12, vse jaz sem že več kot rank 12, tako da to bi že mogel let. Aha, looking for the job. Moram jaz za ta kompet. Tako ti mogoče veš kako... Aha, že gremo v hejst ali kva? Je to možno? Čakaj taj, potem pa takoj povabim. Ne, loading piše najprej. Daj mi pa že launching, season piše. Kva launching? Nisem jaz. Pa ja, kar ti gre not. Ja, nisem jaz kao šef, da... Ne, nisi. Da rečem, s temole bi igral. Ne. Ne, to pa poj ne. Čaki, zakaj pa ne moram... Tudi jaz tega ne vem, kako narediti. Da bi s tabo kaj izdelal, veš? Čaki, to se sigurno da, se bom jaz tole zdaj zrihtal. No, tako, evo. Kukar ste videli, hej ste mi narata zalaufati, da bi igral z Tajem, tako da bi lepo prosil za vašo pomoč, da to razložite, kako to naredim. Zdaj pa greva mi dva stajčkom eno misico narediti oziroma... Mislim, da se moraš spet joinat, hne. Ne, se boš itak invite ti ali pa jaz poslal. A ja, se res. In to je to, čaki, dajva pogledat. Dajva pogledat, kam bi šli tole verjetno. Evo, dajmo tole probati. Super sport. Evo, super sport. Dajko, priprav se, zdaj te bomo invajtov, greva super sport. Kva to je, pojma nimam. Zihar bo dober. Evo, dela se pa začne. Lega, oče, kak je prozmišljati. Dej name enkrat stavljati. Jaz ma tudi zelenega pičaka. Jaz ma tizga promisr bi. Dele pa, da vidimo. Kdo bo zmagal? Jaz sem čisto spredi, jaz sem prvi. To kama ne gre ta lupinca? Ja, jaz sem drugo mesto, oči, deva skupi delati. Jaz sem prvi.
Kaj je to, kaj je to? Ja, če sto mošit. A ja, okej. Okay. Kako me je takr prehitev, kako me je tato hitrga? No vem, da se sem označil, da ne morajo imeti. No vem. Hudo. Mene so čisto vsi prehitev. Zdaj sem pa jaz hitrej, kot one dva. Ne vem, je, zdaj pa on. In zdaj že drugi. Ne veš prašič. To ima priložnost. A si ti prvi? Jaz sem prvi in pičim. Jaz sem drugi, oči, skupaj moramo zmagati. Se nam bo šlo, se nam bo pošlo. Kako me kar prehitijo, tako res? Iste avte imamo. Ne vem, a sem jaz zasrl, pa imajo oni... Ne, nima, ker tudi vidim, kakšni avti so. Evo, zdaj sem pa jaz hitrej. Shit. Evo, pa me zdriva, bravo. Sam tiš tale kuretel mejha, ne, binčkov. Moram, ker me zdrinu. Ok, vsaj nisem zadnji, še 3 so za mano. Tole bo pa poletel dol nekam. Če bom to perfektno lendu, mislim, da bom lahko jih prehitel. Jaz letim kaj zmešan, ej. Ja, perfektno sem lendu. O, shit, tole bo zdaj le problem. Tole bo pa problem. Kaj to? O, pa zdaj to. Ne. Shit, zakaj tako gledam? Mi je kar v kabino dal. Me tudi. Ja, tele fičo ti so zakon. Kaj? Drugi so, kako so delal drugi? Jaz sem peti oči, četrti. Spet sem prvi, ne vem, kva se je to zdaj zgodil. Sam tole bo pop... Že šesti. Prašane, kva je zdaj to... Na rivc me je vrgal, shit! Zarotiral me je, drugi sem, shit! Dajmo, fiči! Potegen! To je mini Morris, ali kva je že? Si kakšen dober mest, da sem šesti. Jaz sem drugi, kam sem zasrl v parlendu. Jaz vozem... Se po stropu. Sam pogasel. Joj, ne moram. Napušč se jim. Se jim ne, ampak me prehit... Iš te jajca. U oči, jaz lahko sam dol z goljufami grem takole nadol sam. Ja, neč goljufat, kakav da noš zaden. Ja, se sem že zaden. A, vidiš, brez goljufanja... Ker ne znam, ne moram tega le. O, shit, kam gor bomo zdaj le šli nekam v klance. To fičuri, ne vzpomno vem, če tole... Spalala gor. Iz ga dohitevam se mi zdi, dohitevam tegale šurkelna. O, prehitu! Yes! Yes, prehitu se ga. Tis prvi, bravo. Dele bo vidi, ko bo. Dober sem. Koliko je pa dolga bater tale proga je? Ja, če sam ena ruta polje verjetno... Shit, delo pa velik skok pred mano. Ej! Shit, kako jaz poravnam tole garo, aha! Kako si lahko prvi? Ma dej, tišinka blesaj. Dej, še vem, kako se avto poravna v zrak. Ja vem, sam to levo desno klikaš. Ja, nisem vedel. Jaz pa sem. Dej, kaj pca mala, vem ti za krempir vozit, evo. To se jaz spoh slaču ne, mater, kaj sem tako jak. Ti še kar prvi. Ja, jaz sem še kar prvi in viden cilj, viden pred mano, viden cilj, upam, da bi vratel. Dej, kaj pca, za mano delač nobenga. Prv, yes! Bravo. Dobar. No, dejma pol še eno dirko, pejmo pa je fertik, da je dobro zvaretno. Ne, za danes bo verjetno kar tole ferti, ker smo pa že kar odigrali neki. Bodemo itak danes še šli v živo. GTA. Jaja, GTA. Poj, zvečer mogoče, pa Call of Duty, bomo videli, kako bo. Mater, vola, dober je. Kaj, dajmo tajčka pogledat, kako voz. Bo tajko. Tajko, tiš. 19 sekund imam. Sam tiš. A, kva zdaj to klovda? A sem kaj blizu? Evo ga, vidim te. Sem kaj blizu cilja? Kje ti greš šele v klanc gor? Ne, blizu si, ja, sam tiš.
Zelo blizu si. 3, 2, 1. A, ne, toliko pa, toliko blizu pa nis. Ja, ja, jaz sem prvi, bravo, bravo, dobra sem bila. Kako paš denarja, mene se zanima. Ja, ti sad denar, ti sad denar. Ne šparam. Ja. Jaz tudi in tole zdele, če bo tole, lega, lega, ohoho, jokice, haha, uvi. No, kog dnara, 10 jurčkov. Še eno. Ne, dosti je taj, jaz moram še video zrihtati, tako da bom rekel, hvala lepa, kar ste gledali, subscribe-at, lajkat, tako. Majte se fajn, se vidimo. Danes verjetno še v živo, tako da uživajte, pa čau. Čau.